Lepo pozdravljeni, drage gledalke, dragi gledalci in dobrodošli v sobotnem popoldnevu. Veseli december se je začel, žal deževno, ampak mi bomo danes samo veselje in dobro voljo prenašali takole preko kamer in televizijskih sprejemnikov v vaše domove. Trije odlični gostje so garancija za dobro družbo. Prvi je eden najbolj branih in priljubljenih slovenskih mladinskih pisateljev, ki prinaša tudi nagrado za nekoga izmed vas in to je Primož Suhodolčan. Pride tudi filmska igralka, ki jo zelo dobro poznate, marsikaj zna takole iz prve roke povedati tudi o hollywoodski filmski smetani. To je seveda Tanja Ribič in pa moja sodelavka, draga kolegica iz informativnega uredništva, voditeljica televizijskega dnevnika Jasmina Jamnik. Tudi ona prihaja, skratka, pestra družba bo, veliko zanimivih zgodb, ampak najprej seveda predstavljam tiste, ki danes izzivajo Damjana. Damjan bo danes imel zelo, zelo težko nalogo, saj so vsi trije poklicni kuhari. Z nami so Prekmurci. Takole, z nami so Janez Kutoš, Fran Žižek in Simon Malačič. Lepo pozdravljeni. Rekel sem, da ste vsi poklicni kuhari, kar pomeni, da si danes zares nadejamo take prave pojedine. A prekmurske? Prekmurske. Kaj boste pripravili? Ha? Ciganska, zdedeli. Zdedeli, ja. To je prekmurska jed, pa solata eno bomo zraven pripravili. Dobro, zdaj vi vidim, da ste že zelo zaposleni, ne? Vi pač lupite česen, dobro, to zdaj ni kakšna posebna umetnost, ne? Je, pa je. Je? Jo. Vse da, okus, ne? Ja, to je pomembna stvar, to je res sestavina, ne? Lupite krompir, kaj boste najprej pripravili? Najprej bom z kare narezal, bom ga pozneje na upeko, soliš, upečeš, pa narediš umako. Simon bo naredil dedole z krompirja, brat pa bo naredil pač preliv. On je vaš brat, ampak se ne piše ta enako. Ja, to pa je on zakrivil. A vi ste to zakrivili? Žena. Vi ste od žene priimek prevzeli, ali kako? Tako pa, da je prišlo do take odločitve, mislim, to se bolj redko dogaja, ne? Ja, pogoj je bil to, pogoj. Pogoj je bil to, a, dobro. Je bilo še kar poceni v bistvu, ne? Ja. Dobro, da vidimo zdaj to, le, mojstrovino. Jaz se tega ne bi lotil zaradi prstov, vi pa verjamem, da imate toliko izkušenj, da... Ne, tudi ni vse, ali... A ja, se ne boste nič sekali. Bom. Zato smo trije, ne? Aha. Kost treba presekati. Ja. Zdaj zarežem. Take kotlete bo se naredili iz tega, ne? Med tem lahko recimo povemo, Simon, vi, a ne, se mi zdi, da ste ljubitelj oldtimerjev, pa ne kakršnih koli, traktorjev. Ne, sem v društvu oldtimerjev Abraham. Ja. Nas je okrog dobrih 100 članov. Imate vam tak poseben primerek doma, ne, s Tasom, če se ne motim. Rindner, traktor, letnik 62. 62. Ja, tako da sva ga s Tasom samo prenovila. Ali ima to že, bi rekli, ne vem, zgodovinska vrednost, ali bi ga lahko prodali za kakšen lep denar? Ja, seveda bi ga lahko, ja. Samo da se ne splača, koliko dela je vloženega, tako da škoda, ne. Zdaj, a ste vi, ste ribič tudi, ne, če se ne motim, imate kakšno posebno trofejo? Ja, sem imel že 5-kilskega krapa, naprimer, samo spuščam ribe. A, spuščate nazaj. Nikoli ne pripravite tistega, kar ujamete. Vse manjše ribe sem pripravljal, tako na žaru, pa tako malo za piknike kakšne. 5 kilogramov krap, koliko je to približno? To. Koliko? V redu. Zdaj različno so veliki. Zanimivi hobi, tudi vi imate enega, ne, vi ste pa kinolog, ali še boste kinolog? Bom še. Boste. Mogoče, ne. Aha, zdaj kaj hodite na neke tečaje, ali kako? Nič ne hodim na tečaje, ampak nabavil sem si psa. Ja, kakšnega? Zdaj pa videl, če bo nemški boksar, ne. Zdaj pa, če bo pes hotel, ne, delati bomo. Če pa ne bo hotel, pa bomo malo počakati. Ja, pa to je pa verjetno od dreserja odvisno. Ja, ne vse, ne. Dobro, pridem pozdaje k vam. Damjan, lepo zdrav tudi tebi. Dobar dan. Danes je deževna Ljubljana, pretežni del Slovenije, prav tako kaj pa Primorska, ki je vedno sončna. To, da ti moram povedati, da sem štartal v dežju in sem pristal v dežju, tako da... Odlično, vsaj enkrat, ne, vsaj enkrat, ja. To pomeni, da več gledalcev gleda, to je super, veš. No, to je res, to je res. Slišal si, s čim te izzivajo Prekmurci, kaj pa ti?
Jaz sem imel tudi že narejene kotlete, normalno isto bo tema tako, z istimi sestavinami bomo naredili različne jedi. Jaz bom sicer ponovil njoke, kot sem jih že ne tri odaje nazaj, ampak malo drugače. Ne s pršutom. Ne s pršutom, v njoke bom umešal čebulo in kislo smetano, ki bojo prišli dosti bolj okusni kot zadnjič, pa predvsem bom naredil bolj mehke. Dobro, da nisi dal prste tam, ko je sekal kotlete. Ne bi jaz to, ne. Pa tudi ne vem, če bi bili dobri. Da, če. Ej, nič, v glavnem ni tako, že ki smo recimo pri tem kosu mesa, marsikdo niti ne ve, recimo, da to je vedno tisti hrbet od prašička in ki se ga uporablja na nešteto načinu. Ne? Ja. In kotleti in samo meso se uporablja recimo v Istri kot ombolo, lahko uporabljaš in delaš dunajske recimo zrezke iz tega. V bistvu je pa to, da recimo v Istri so enkrat so delali, zdaj pa ne več, da so kost odstranili in potem meso, ki je ostalo, so ga popoprli, posolili in delno posušili in potem uporabili. Ker enkrat ni bilo toliko te hladilne tehnike ne? In potem s tem dlje časa trajalo meso. Jaz bom to meso narezal, nadeval in bom pekel. In njoke bom postregal zraven. To boš malo pozneje naredil. Seveda. Zdaj bom jaz gledalce pozval k sodelovanju v naši nagradni igri. Kot veste, bodo tudi danes naši tri osrednji gostje ocenili jedi, ki jih pripravljajo Prekmurci in Damjan. In nekdo izmed njih pravi, da je svojo kuhinjo pred nekaj časa sicer že prepleskal s špinačo. In vprašanje je, kdo mislite, je bil tako nespreten? Torej, kuhinjo sem prepleskal oziroma prepleskala špinačo. Za odgovor Jasmina Jamnik, 09-09-33-01 ali zvezdica 303 zvezdica 1 lojtra in kliči za Primoža Suhodolčana, 09-09-33-02 ali zvezdica 303 zvezdica 2 lojtra in kliči. In za odgovor C. Tanja Ribič, 09-09-33-03 ali zvezdica 303 zvezdica 3 lojtra in kliči. Ob koncu oddaje čaka na nekoga izmed vas, ki boste pravilno odgovorili na vprašanje 100 evrov in pa DVD z Damjanom, zato kar razmišljajte in glasujte. Jaz pa mimo grede vidim, da ste si vi vsi že postregli tudi kozarček vina, to je kakšna posebna prekmurska sorta. Ja, to je z prekmurskih goric, rumeno muškat smo sicer zdaj, kaj je bolj sladko vino. Ja. Drugače je ciganski pa gre laški rizling, dobro, zraven paše. In to paše tudi k tem jedem neki danes. Cigansko pa dodole, kaj imamo danes, ja. Še nekaj me zanima, preden gremo k naši prenovi doma. Vi ste vsi iz Prekmurja, ampak vsi živite v različnih vasih, krajih. Ja, ne? Ja. In vsi imate tudi svoj izraz za krompire. Vi ste odkot? Z Ravenskega. Reče se Ravensko, pravimo krompirju, pravimo krumpči. Krumpči? Ja. Ja. Krumpči. Jaz sem z Markovskega. Ja. Krumple. Krumple. Ja. Mi pa krompir. Tako kot se spodobi. Krompir. Dobro, pozdaj bomo preverili, kako napreduje naša kuharija. Zdaj je pa prenova doma. Mateja Česen in Marjetka Paj sta tokrat v enem samem dnevu prenovili, preuredili tako krasno provansalsko kuhinjo. Poglejmo. Marjetka, danes pa je ena taka udarna prenova, ampak za malo denarja. Za malo denarja, zato ker sta uporabnika tele kuhne z jedilnico bosta študenta. Violična barva zato, ker sta se spoznala in zaljubila v Provansi. Sicer bo pa kuhinja kombinacija bele in rjave barve, se pravi bele barve in lesa, ki se odlično poda k tem stilu. Osvežilno torej. Ti lahko še spico popravim? Ne, hvala lepa. Imam zobrca, zanesljivo. Aha, meni pa ne zaupaš. Ne, da ne zaupam, ampak mi dva imamo drug posel, pa ura manj pregaja. Še preden naročite kuhinjo, preverite mire, kje imate plin in vodne odtoke. Z vodno tehtnico in sponami uravnajte kuhinske elemente, zavrtajte v stranice in jih s tremi vijaki spredaj in s tremi zadaj povežite med sabo. Zdaj smo to spravili v vaser vago, zdaj pogledava oba se sklonno, pogledava, če so vse noge na tleh, če niso, vse treba lepo. Hoče spraviti na kolena. Absolutno, lej. A, ja. Poglej, a so vse? Najprej postavlja korito v položaj, ki nam odgovarja. Seveda, mora odmeriti
nekaj centimetrov. Ti boš izvolil svinčnik, sodeluj. Zdaj bo rekla 8 cm od spredi, ti kar naredil kroglinca, tako. In še tukaj. In še v zadnji porišeš zadnja vogala. Ne ustrašite se, žaganja pulta z obodno žago se lahko lotite tudi sami. Že jaz sem dokazal to, da se tega opravila lahko loti res čisto vsak. Še korito probi. Par je zaradi cenovne dostopnosti ohranil keramične ploščice, kljub temu, da so trenutno zelo aktualne steklene stenske obloge in še novejše tapetne kuhinske obloge. Zakaj tapeta? Prvič je popolnoma individualno prilagodljiva, kar pomeni, da so rešitve neomejene, enostavnost dela, enostavnost spremembe, brez stroškov, brez, bomo rekli, zelo agresivnih posegov v prostore, ki običajno, recimo primer so pri neki keramike in zamenjavi keramike nekaj nujnega. Teh tapet ni potrebno mazati na tapetni strani, ampak namažamo se samo na steno. Najprej na steno naredimo prvi prednamaz, pustimo, da se posuši in potem preden polagamo še drugi namaz malo na debelejši. Prednost teh tapet je, da jih lahko premažamo s polimer emulzijo. Ta emulzija je dobra zato, ker odbija vodo, maščobo, da se čistiti. Jo je pa potrebno nanesti 2 do 5 dni po polaganju tapet. Se pravi, ko so tapete posušene, premažemo s čopičom in pustimo, da se posuši in lahko čistimo. Kaj, Marjetka, kvadratne mize ponovno v modi ali kako? Ja, zelo so v modi, zelo so moderne, zato sem jo tudi zbrala za ta prostor, pa tudi sledil je malo obliki prostora, ki je kvadraten. Miza je pa drugače fajn, ker se da raztegniti v primeru, da dobita mlada študenta obiske. Če se jim pridružijo na kakšni zabavi. Tako, bo prostora za 6, pa tudi za kakšnega več oseb. Ne? Tudi ta omara je kar taka praktična, v bistvu enostavna. Zelo, zelo enostavna je, pa tudi vidiš razdeljena na kvadrate, tako da se lahko shrani v teh škatlah razna krama in bo ta kotiček deloval bolj urejeno, krati pa zelo funkcionalno. Pa ta luč se mi tudi dopade, z zaveso pa se mi zdi, da si poskušala nekako razbiti to vijolično barvo, ja, ne? Ja, kaj, prav zbrala sem te barve, ki sledijo barvi kuhinje, pa še kakšen dodatek bo na koncu črn in bo to vse. Če nam že v prostoru prevladujejo neke barve, ni potrebno, da tudi dodatke zbiramo v enaki barvi, ampak naredimo iz njih nek štos, nek hec, tako da vzamemo lahko čist kontrabarvo, ščetke za WC. Če imamo zeleno steno, ni potrebno, da vzamemo zeleno zalivalko, vzamemo oranžno oziroma nekaj, kar se nam bo skladal z barvami. Provansalsko sivkino kuhinjo smo tako razbili s črnimi in belimi kuhinskimi dodatki, ki so oblikovani kot skulpture in jih zato ni treba vedno znova spravljati v predale. Da bo ljubezen tekla skozi želodec, še naprej smo mlademu paru, ki se je spoznal v Provansi, kuhinjo z jedilnico uredili v barvi sivke. Ohranili smo keramične stenske obloge v barvi kuhinje in dodali zavese v istem odtenku. Nad umivalnik smo namestili praktičen obešalnik za pribor in papirnate brisače. Nad raztegljivo mizo v beli barvi smo obesili nizko dizajnersko luč, ohranili pa smo bele usnjene stole, ki se odlično podajo k enostavnim belim omaram. Za prijetno druženje smo prostor popestrili slikami Provanse, stenska ura pa odšteva minute do njunega naslednjega skupnega potovanja v New York. Dobro smo danes tole uredili, ampak veš, če bi se pa za svojo kuhinjo odločila, bi pa vseeno uporabila tiste ta nove stenske obloge. Vidim, da so ti všeč novosti, vendar jaz sem se tukaj odločila za ohraniti ploščice in sem prisluhnila tudi želji študentov, s tem smo tudi malo privrčevali. Pametno. Treba je prisluhniti strankam, ja. Sicer pa, če želite našo pomoč pri opremljanju, tudi vi, saj veste, sobotno popovdne, afna, rtvslo.si ali prek navadne pošte Televizija Slovenija za oddajo sobotno popovdne, Kolodvorska 2550 Ljubljana. Sva še en piškot vzamem, pa gre. Se vidimo v naslednji prenovi doma.
Ja, to je bila prenova doma, ki jo pripravljamo z revijo Pri nas doma. Zdaj pa vas prosimo znova za pomoč pri naši humanitarni liniji Zvezo prijateljev mladine Slovenije. Danes zbiramo denar za družino, v kateri se človek šele zares zave, v kakšni stiski živijo nekateri ljudje v Sloveniji. Na Dolenjskem živi družina s tremi nepreskrbljenimi otroki. Njihova mati je invalidka, je povsem nepokretna, oče je brez dela, živi v baraki brez kopalnice, zgolj z oddaljenim poljskim straniščem. V njihovo domovanje se je zalezal tudi mrčes, ki dobesedno žre otroke, in zato danes zbiramo denar za Alenko, Majo in Silva ter njihova starša, ki bi radi v svojem skromnem domovanju postavili skromno kopalnico. 09-09-33-093 je prava telefonska številka. Če lahko pomagate, verjamem, da bo to, da bomo zbrali dovolj denarja za gradnjo kopalnice, njihovo največje praznično darilo. Hvala lepa že vnaprej vsem, ki boste poklicali. Zdaj lepa se jaz selim na naš terapevtski kauč, kjer sta Veronika Seles, doktorica, in Urška Brečko. Lepo pozdravljeni. Pozdravljen, Rok. Nakratko naj povem, povzamem zgodbo Urške Brečko, k nam je prišla zaradi tega, ker je imela težave s samozavestjo, nekako je samo sebe krivila za vse, kar se je slabega dogajalo okoli nje, če ravno tega ni bilo toliko, kot je morda sama mislila. Sicer pa je Urška danes z nami zadnjič, kajti ta nekako osnovni krok terapije je zaključil. Ne? Najprej, ko človek pride na televizijo s tako zgodbo, kot je bila vaša, kakšen je odziv javnosti bil, recimo? V bistvu, vedno so dve strani. Ena je dobra, ena je slaba. Večinoma sem dobila res same pozitivne pohvale, res vse dobro. Normalno pa tudi tismo, ko stopiš na žulj, ne, normalno se odziva slabo in mu to tudi ni všečno. Spodbude, a to pomeni, da a je bil recimo kdo, ki te je poznal, ki vas je poznal, sporočujem, dovolj dobro, dovolj dolgo in ni vedel sploh, da se... Normalno. Ogromen krog ljudi okoli mene, ki so mi tudi zelo blizu, ki tega niso vedeli. Normalno, ne razlagaš to vsak komor, kaj se ti dogaja. In so bili presenečeni in normalno mi stojijo ob strani in so presenečeni tudi na to spremembo, ki se je zdaj zgodila in me podpirajo. No. Vaš oče, s katerim niste imela dolgo časa stikov, vas je poklical po prvi oddaji. Kako ste to sprejeli? Kako se zdaj, ne vem, vajen odnos se nadgrajuje? Bi lahko govorili o kakšni renesansi vajnega odnosa? Ja, v bistvu takrat, kot sem že rekla, me je bilo zelo strah, ko sem videla njegov klic, kako bo on reagiral na vse to. V bistvu, zdaj, ko sem to predelala, v bistvu vem, da moram delati na sebi. V bistvu ta najin odnos se v bistvu skozi to tudi nekot spreminja, že zaradi mene. V bistvu jaz vem, da drugi spreminjati ne morem, da moram najprej na sebi narediti, sebe sem spremenila, spreminjam na bolje. Kako se bo pa z nama odvila, bomo povedali v prihodnje? Pogosto slišimo ljudi govoriti, da se človek nikoli ne spremeni, očitno to ni res, ne? Da se ljudje ne spreminjajo na splošno. Rok, jaz že mislim, da se dnevno ljudje ne nazadnje spreminjamo. Pa ne ravno zaradi tega terapije, že zaradi tega, ker se nam vrednote, način življenja, obdobje, v katerem smo, se pravi, za starostjo zelo močno spreminja. Tako da spreminjamo se stalno. Je pa vprašanje, kako, na kakšen način, v kaj. Se pravi, tudi ta doba, ki se meni zdi relativno kratka, 3 mesece, nekolikor sta jih imeli z Urško, je očitno pri nekaterih ljudeh dovolj. No, to je super, pri nekaterih. Ne. Zdaj je zelo odvisno. Nekateri že tisto na terapijo pridejo enkrat, ne. Rabi čisto samo en nek feedback, se pogovoriti z eno osebo, ki ni tako zelo močno upletena v dogodke znotraj. Nekateri prihajajo 3 mesece, ne. Nekateri prihajajo dalj časa. Je zdaj zelo odvisno, no, od terapije. Terapija, psihoanaliza, tudi ne nazadnje pogostost terapij. In nekateri tudi že zaključijo nek proces in se potem lahko čez čas zopet vrnejo na en kratek pogovor. Se pravi, je to zelo odvisno. Je pa zdaj to, a je dovolj, a ni dovolj, ne? Dejansko zelo močno odvisno od posameznika. Od želje, od volje, od odprtosti, od želje po spremembi in predvsem poguma. Rekel sem, da ste nekako potegnili črto, zdaj pod ta osnovni krog terapij, poglejmo nekaj izsekov iz terapij. Jaz sem vedela, da je treba nekaj narediti pa nekaj spremeniti, ker sem se vrtela v tako začaranem krogu. Nisem bila zadovoljna, negativna sem bila, res nič mi ni bilo všeč, nič mi ni pasal. Toliko sem bila s svojimi težavami, ki v bistvu mogoče sploh niso bila take težave obremenjena.
da zdaj res tok lažje diham in tok, ne vem, meni je zdaj vse tok lepo, pa ne da pretiravam, ampak resno. Koliko se hitro tukaj pokaže v bistvu tisto, ko spremenim samo sebe, kako se v bistvu dejansko potem odnosi okrog mene spreminjajo? Ja, to res, jaz zdaj pravim, no, da v bistvu, da to, kar jaz devam drugim, deva je drugi men. In včasih, ko je kdo šel, se mi zdi, da mi je bilo to nekaj neverjetno groznega in sem zelo težko to prebolela. Ne? Zdaj pa vidim, da nimam težav s tem. Ne? Pač nekdo je šel, bo prišel nekdo drug, oziroma bo šla, bo prišla nekdo drug, prišla druga. In nimam več, no, v bistvu, jaz pravim vse za nekaj dobro. No, in... Kako zelo močno v bistvu je to povezan tudi z odhodom očeta. Včasih je ta odhod očeta predstavljal nekaj katastrofalnega, da v bistvu nisem mogla iti naprej. Kako sem danes se v bistvu na njega spominjam, je prijetno, neprijetno, prijetno, ampak grem dalje. Ja. Tako občutek, da sem v bistvu izžalovala ta odnos znotraj. Mislim, nič čudnega mi ni več, ko pač padem in se znova poberem in grem naprej. Ampak res toliko malo časa, ampak v bistvu, ko se človek najde, ni več problemno. Kaj je tista izkušnja mogoče od terapije, tista, ki se jo mogoče še posebej spominjam, ali pa neko dovoljenje, ki sem ga dobila mogoče znotraj terapije? Kaj je bilo tukaj znotraj toliko drugače? Meni, jaz se najbolj spominjam tega, mislim, da sem spoznala, oziroma spoznala, ja, da nisem toliko vse jaz kriva. Se prav sprašujem, kaj je bilo recimo tudi v tem najinem v bistvu odnosu terapevtskem, kaj je bilo tisto drugače, kot je bilo zunaj, pri zunanjih ljudeh? Meni je bilo to najboljše, da v bistvu sam prideš do nekih spoznanj s pomočjo terapevta, ne? In da v bistvu samo ugotoviš, da ni to, da ti eden pove in pač ti se tak nič ne prime, ne? Ampak da v bistvu samo ugotoviš, kaj si delal narobe, kje je problem, ki v bistvu nisi delal narobe, pa so delali drugi, ampak da moraš svoj sistem spremeniti, ne? In meni je svoj doprinos ja, k temu, k problemu. Ja, ker jaz sem dost prej, no, ne vem, se mi zdi, da sem zelo prijateljica, pa zdaj se mi je, da mora eden pomagati, pa ker pogovarjala bi se, pa to pa nikoli nisem imela tistega zadovoljstva, ne? Aha, zdaj sem pa problem rešila, zdaj sem se pa pogovorila. Dokaj nisem prišla sem, no. Tako, najprej, Veronika, pred prispevkom ste rekli, da se marsikdo vrne k terapevtu. Ne? To ne pomeni, da je poraženec v nekem smislu. Nikakor ne. To v bistvu se kaže neko zaupanje in da vedno, se, v življenju je najbolj temeljno se pobrati. Ko padeš, se pobrati. In vedeti, kam lahko greš na pogovor. Ljudje smo dialoška bitja, komuniciramo in ko veš, se pravi, da ti lahko nekdo pomaga, je to nekaj fantastičnega. Zakaj bi rekla, zdaj pa, aha, zdaj sem pa čist ven prišel, sem razrešil neko stisko, ampak vse stiske se stalno dogajajo v življenju. Ne? In zaradi tega je fajn imeti nekoga, ki mu zaupaš. Nekako želimo v tej rubriki razbijati tabuje. Ne? Mnogo ljudi ne želi obiskati terapevta, ker se jim zdi to nekaj strašnega. Ne? Iz prve roke. Zakaj ni enako pisati dnevnika, van zlivati neke te svoje izkušnje, razmišljanja ali pa govoriti s prijatelji, zakaj k terapevtu? Kaj ima terapevt tisto več, kar ti prijatelji ali pa recimo dnevnik ne morejo dati? V bistvu dati odgovore na neka vprašanja, ki se ti non-stop pojavljajo v glavi. In v bistvu sam prideš do teh spoznanj. Jaz sem vedno rekla, da ko sem šla k terapevtki, da v bistvu sem sama se odgovorila na vprašanja. No? In v bistvu terapevt ni zdravnik, da bi te ozdravil ali pa karkoli. Sam sebe v bistvu neko strezneš in neko začneš drugače razmišljati, če si na to seveda pripravljen. No? Je za nekoga, ki ima v življenju neko travmatično izkušnjo, neko težko izkušnjo in poišče pomoč psihoterapevta, recimo mogoče sploh kadarkoli reči, da je zdrav, da se je povsem otresel tistih, ne vem, nekih fobij, strahov, česarkoli že? Rok na to jaz vedno rečem, da ljudje nismo računalniki, se pravi, ki jih lahko izklopimo ali naredimo erase, delete in tega več ni, to več ne obstaja. Vsekakor, da obstaja. Pomembno pa je,
da kaj s tisto travmo naredimo, kako jo lahko spregovorimo, gremo ponovno v njo in si mogoče ob drugi osebi, se pravi, ki je lahko to terapeut, dovolimo ponovno začutiti nekaj drugačnega. Ob terapeutu dobimo neko dovoljenje za biti to, kar smo. Ne, vedno seveda obstane nek strah, ne, je pa regulacija tistega strahu ali česarkoli pač čuten, začnemo delati na drugačen način. Je pa vedno seveda, neka praska ostane, ne moramo jo zbrisati. Je pa vprašanje, kako lahko z njo potem delamo, da lahko veliko bolj kvalitetno začnemo živeti. Prej smo govorili o odnosu Urške in njenega očeta. Kdaj recimo vemo, da ni več smiselno ustrajati v nekem odnosu? Bodi si starši, bodi si s prijatelji. Ali v partnerskem odnosu. Ne? Ja. To vprašanje je vedno ekstremno težko in na njega ni zato tudi enostavnega odgovora. Lahko bi še vedno rekla, zdaj, če bi bila malo politična, bi rekla seveda, vsak ima odgovor sam za sebe. Če bi pa šla malo globje noter, bi pa rekla, da v bistvu ljudje zelo hitro začutimo, kdaj v odnosu več nismo in se niti ne želimo biti in ustrajamo v njem samo zaradi nekega strahu, ali naj si bo to, kaj bo okolica rekla, ali so to materialne stvari, ali zaradi otrok. Ne? Takrat v bistvu je to en velik znak, ko pa si v bistvu mi v odnosu več ne želimo biti in tudi zato vanj ne vlagamo več. Urška, govorite tudi o nekem začaranem krogu. Ne? Pogosto so se vam ponavljale neke podobne težave, podobne ovire. A ste zdaj izstopili iz tega vrtiljaka in greste v neko smer, ki je taka, kot si jo želite? Definitivno. V bistvu sem izstopila iz tega kroga, si postavila meje, gledam na sebe. V bistvu gledam na to, no, da tudi da v bistvu ni vse težava, da je lahko v vseh stvarih sreča in veselje in da je fajno. Jaz sem že večkrat povedal, da je sprememba očitna in da smo vsi zelo navdušeni tudi odzivi gledalcev in moramo na tem mestu morda gledati na to, da je to zadnji obisk Urške v našem studiju povedati, da stvar ni zrežirana. Ne? Da je Urška dejansko prišla na terapijo z nekimi težavami, ki sta jih očitno uspešno rešili. Tako Urška kot vsi ne, na zadnji, ki so se prijavili in so bili del naše oddaje, so zelo trdo delali in marsikaj več, kot je bilo seveda predstavljeno, zgolj v teh oddajah. Tam v zadnji je bilo res trdo delo, velika želja, ne samo pri Urški, tudi pri vseh ostalih. In nikakor, terapija se nikoli ne more režirati rok. Lahko se, kot smo videli na neki drugi televiziji. Ja, in to serije. Se pravi, če so to igrane tako. Serije. Tako. Hvala lepa, Veronika, za obisk in Urška. Danes je to vaš zadnji obisk. Jaz vam želim vse dobro v vašem življenju. Naj se vam cilji izpolnjuje v čim večji meri. Hvala lepa. Hvala še enkrat. Hvala. Vi pa nikamor ne odhajate. Že čez nekaj trenutkov sledi Jermanovo oko, tokrat o zdravilcu, ki je našega gledalca pretipal tam, kjer mu ni niti najmanj ugajalo. In potem je začel meslatati po mednožju, največ po modah, potem pa tudi delno tudi pod penisu. Prišel je Bob. Govori brez vezave. Brez fiksnih stroškov. Za samo 4 cente na minuto vsa omrežja. Govori Bob. Ali lahko avto bere prometne znake? Lahko zapre režo za zrak, da prihrani gorivo? Se lahko zaustavi, da prepreči nesrečo? Ali parkira v tesen prostor? Z vrsto vodilnih tehnologij v razredu. Ta avto lahko. Predstavljamo povsem novi Ford Focus. Zaženi več kot avto. Zamislite si hud telefon za 1 euro in odmislite naročnino. Ste vedeli, da v Sloveniji toča klesti tudi več kot 50 dni na leto? In strela letno udari več kot 75.000-krat. Skoraj vsak tretji Slovenec živi na poplavno ogroženem območju. Požar na objekti pa povzroči povprečno 7.000 evrov škode. Mnogo je razlogov, da zavarujete svoj dom. Zavarovanje za dom. Zavarovalnica Triglav.
Hude telefone dobite že za 1 euro. Dodatne minute pa za zdon, brez naročnine. Pomislite na MiniD. Se te nekaj loteva? Hitro vzemi Daleron Cold 3, ki pomaga pri gripi in prehladu. Daleron Cold 3 deluje že v 20 minutah. Pred uporabo natančno preverite navodilo o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Vsak ima doma svojo jelko, a vsi imamo eno skupno. Pod njo vas ta konec tedna čakajo naši najboljši praznični popusti. Kar 20% takojšnji popust na mlado goveje, postrižno in pakirano meso, ter jabolka Ajderit. Kar 50% cenege. Spar, dobro zame. Zrcalce, zrcalce, na steni poglej, in kje je dežela nakupov, povej. Vidim kar 7 dežel pametnih nakupov, Kulandija. Pridite v Kulandijo, kjer bomo v mesecu pametnih nakupov od 1. do 31. decembra povrnili nakupe v vrednosti do 70 tisoč evrov. Kulandija, dežela nakupov. Lepo je verjeti. Zato novoletna akcija prinaša skupaj 2012 razlogov za srečo. Paket 2012 za samo 20,12 evra. Mobitel. Spoznajmo naše meje na 243 kartah v prvem slovenskem zgodovinskem atlasu. Preverite zvezdice na vaši Tuš klub kartici in jih unovčite za grelnik vode Philips. Samo 20,99 € ali palični mešalnik Bosch. Neverjetnih 30% ceneje. Tuš. Vedno boljši. Ko iščete dober načrt za prihodnost, izbirajte odločne, a premišljene korake. KD skladi ponujajo varčevalni načrt, s katerim boste z mesečnimi vplačili na preprost in pregleden način lažje uresničili svoje cilje. Imajte dober načrt. Varčevalni načrt KD skladi. Ta ponedeljek kupujte do 90% ceneje. Obiščite Merkur. Zvezda med dobitki. Novoletni Super Loto s garantiranim skladom za super sedmico 1 milijon evrov. Žrebanje bo v sredo 7. decembra. Super Loto, tudi prek spleta in SMS-a. Letos podarila na mimovrste.com. Digitalni fotoaparat Nikon Coolpix S2550 za neverjetnih 89 evrov in darilo. Le klik do daril. Mimovrste. Nakupujmo z nasmehom. Ta ponedeljek kupujte do 90% ceneje. Obiščite Merkur. Loto. V skladu za sedmico je 1 030 000, za lotka 6 pa 140 tisoč evrov. Igrajte Loto tudi prek SMS-a. Morda ste bili na katerem od naših koncertov. Morda boste letos na enem od 50-ih v 20-ih letih. Pridite, čakamo vas. Praznični december začenjamo v ponedeljek 5. decembra, ko vam bomo v Mercatorjevih živilskih prodajalnah ob nakupu nad 15 evrov podarili kilogram pomaranč. Mercator, 366 prijetnih dni. Kamor je človek včasih hodil po božjih poteh, danes hodi na izlete. Na začetku in koncu Miranske doline so postavili božjepotni cerkvi, ki sta zaznamovali dolensko zgodovino. Vesela in žalostna gora v dokumentarni seriji Kulturni vrhovi. Nocoj na prvem. Ja, spet smo v naši kuhini, kjer danes Damjana izzivajo trije prekmurci. Zdaj je v najni družbi samo eden, to je gospod Janez Kutoš, ker prekmurci so s seboj prinesli poleg tistih jedi, ki jih bodo pozneje še pripravili, tudi take tipične prekmurske specialitete. Damjan, ti si se menda izobraževal v prekmurju. Ja, jaz sem bil pri prijatelju in odličnem kuharju Branko Časorju gor. Ja. Ene dobre par dni in sem res poznal do potankoma prekmursko kuhinjo. Janez, kaj vse imamo tule? Tukaj je narezek z domačo šunko. A ni to tinka? Ne? Tinka je pa tu. Tinka se pravi. To je domača šunka, ja. Tinka, imamo ocvirke, mlete ocvirke, ja. Posolanka, ja. Tukaj so prekmurska gibanica. Gibanico, to poznamo. Retaši, ja. Zelje, repa, skuta pa jabolčni. Lahko pa se naredi še z maka, z različnih nadevov. Ja, ja. To so ocvirkove pogače. To je isto z teh ocvirkov, pač se zamesi v kvašeno testo. Ja.
Pa domači pečen kruh v... V? Domači kmečki pečenci. Aha, sem hotel vprašati, to je vse iz trgovine. Ne, to smo vse doma naredili. Ja. Pa bograč, ne? Bograč, ja. Ne smemo pozabiti, ja. Seveda. Ampak to ni nič od tistega, kar bo danes ocenjevala naša komisija. Pozneje šele prihajajo tiste prave jedi, ki jih pripravljamo v živo. Najprej, pa kot smo že prej obljubili in napovedali, Jermanovo oko. Oseminsedemdesetletni Jože Celja se je zaradi slabega počutja odpravil k zdravilcu in doživel pravi šok. Jaz sem prišel k temu zdravilcu zaradi tega, ker imam delno težave z srčno aritmijo in pa z alergijami. In ko me je pregledoval po telesu, ko je prišel pa do mednožja, predvsem ko je prišel do mojega penisa, pa rekel, vam pa sperma zaostaja v penisu. Bom in potem je začel me slatati po mednožju, največ po modah, potem pa tudi delno tudi pod penisu. Daj pa drugič bilo potem spet. Bilo pa naslednji dan, 12. septembra, tista zdrava je bila pa še težja. Bil sem popolnoma gol, izpostavljam lučem in v bistvu kar v nekem omotičnem stanju je pa not prišel zdravilec v terapevtsko sobo in je kar takoj začel se ukvarjati z mojim mednožjem. Iz menova je masiral moda in obenem poskušal mi tudi anonirati penis. Rekel je, jaz pri starejših ljudeh hočem obuditi spolnost in zaradi tega moram videti, kako se lahko pri vas obudi spolnost. Jaz sem pa rekel, vete kaj, to ne bo šlo, ker če bi kakva dama bila, bi mogoče še kaj bilo z tega, ampak vi, pri moškemu, jaz ne bote vi obujal penis, ne. Potem je bilo pa tako, da je kar nekrat jaz ob svojem golem telesu začutim njegov spolni organ. Na momente sem ga zagledal in istočasno me je prijel za roko in mi penis potisnil v mojo roko. Kmalo zatem, on je rabil samo moj dotik in kmalo zatem pa je prišel do orgazma. Njegovega ali vašega? Njegovega orgazma s tem, da je ulovil pa je svojo spermo v nek papir. Je rekel, zdaj bote vi povsem drug človek, vi bote zdrav, mi bomo še vse pozdravili in vi bote še prišli na kako terapijo, zdaj smo pa zaključili. In kako je potem ta postopek potekal na sodišču? Takrat nas je sodnica noter poklicala v sodno dvorano in je omenila, da ko bo zaslišan storilec, da jaz moram zapustiti sodno dvorano. In sem zapustil sodno dvorano, najmanj eno uro sem bil v Dunaj. Kaj pa takrat, ko so vas zaslišali, je šel tu, je šel on ven? Ko so pa mene zaslišali, pa on ni šel ven, temveč je bil za mojim hrbtom. In ko sem jaz to zgodbo pripovedoval sodnemu senatu, je skozi v zadu govoril, da lažem in da to ne res. Skratka, ko so zaslišali vas, je bil on zdraven, ko pa so zaslišali njega, ste mogli pa zapustiti dvorano. Zanimivo je, da tudi ni pustila, da bi v dvorani bila prisotna zastopnica Centra za zaščito žrtev kaznivih dejanj. Zadeva je pa tako se odvijala naprej, ni me povabila na čitanje obtožnice. Nisem bil prisotni, ko se je obtožnica čitala. Kaj pa obtoženec? Obtoženec je bil skozi zraven. Jaz sem bil več odsoten z dvorane, kot pa prisoten. Nisem imel možnost reagirati na navedbe obdolženega. Tudi moje priče sploh ni vabila. Vabila je samo njihove priče. Skozi je dajala prednost obdolžencu. Gospod Ože je bil začuden, ko je izvedel, da je sodni postopek ustavljen. Kar nekrat je tožilka ustala, pa je rekla, postopek se ustavlja,
brez da bi to obrazložila, zakaj se ostavlja, brez da bi imel jaz kot oškodovanec možnost, da tem ogovarjam, da sem seznanjen s tem. Povedala je, da ne zapustim dvorano, da ne se v parih sekundah odločim, ali bom nadaljeval postopek. In kaj ste se odločili? Jaz sem to prepustil odvetniku in potem sem pa slišal, da je odvetnik pač se odrekel možnosti pritožbe. Torej odvetnik se je odločil brez vašega posvetovanja z vami? Jaz sem posvetovanja z mano in jaz sem bil nemočen. Pa ste vi kdaj s tem zdravilcem govorili pred tožbo, po tožbi, med tožbam? Jaz sem takoj, ko je bilo to dejanje storjeno 11. in 12. njega klical po telefonu, da bi mu pojasnil, da imam zaradi tega velike težave, da imam... No, povedite, in kaj je rekel? On je rekel, veste kaj, to, kar je, da sem jaz prišel do konca, vi meni nikoli ne bote mogli dokazati. Da mu je prišlo? Da mu je prišlo. Ne bote mogli dokazati, boj, da se mi dva ne gremo, starca pred sodiščem sramotic. Je rekel, vete kaj, tako bomo se zmenila, da bom jaz prišel v Celje z odvetnikom in bomo napisala eno potrdilo, da nič ni bilo. Jaz vam bom pa prinesel eno zdravilno zadevo, kitajski aparat, s katerim se bote lahko vi vse te težave pozdravili. Pogovarjal sem se tudi z omenjenim zdravilcem. Pred kamero ni želel, povedal pa mi je, da ne razume gospoda Jožeta iz Celja, kaj sploh hoče, saj je postopek ustavljen, kar pomeni, da je kot zdravilec opran krivde. Očitno gre gospodu Jožetu le za denar, je še dodal. Ja, previdni moramo biti pri teh zdravilcih. Včasih sem mislil, da nas zdravilci lahko vlečajo zaradi denarja, samo za nos. Sedaj vidimo, da vas lahko povlečajo tudi za kaj drugega. Bodite previdni. In če tudi pri vas, tako kam drugam kot na Jermanovo oko. Ja, takole, Marjan Jerman je razrešil, vsaj tako se zdi tale problem. Zdaj smo pa spet v kuhini, vse deluje, krompir že pripravljen. In zdaj kaj je sledi? Zdaj jaz bom naredil njoke, tako lepe prave primorske njoke za prilogo. Kotlete bom ravno tako zarezal vmes, bom zmešal skupaj samo kiso, smetano, špinačo, solijo, česen, sol, poper. Kako sočno izgledajo tako. Ja, in bom dal tako lepo vmes, bom dal, vidiš, ki so malo debelejši in bom ruknil peč to pečico. Tako da sem zdaj počasi loto pripravljati, ti pa greš lahko pogledati, kaj delajo. Prekmurci. Moji prijatelji prekmurci, ja. Tako. Zrezki so pripravljeni, oziroma kotleti, ne? Ja, bomo upekli. Krompir je že pretlačen. Pretlačen, zdaj se bo dodal moka, bo se dodala, soljeno je, pa bomo naredili prave prekmurske dedule. Čebulo smo prepražili, mislim, bomo še prepražili do konca, se doda smetana kisla, se soli in to je kot preliv na dedule. Ja, tale redkvica, kaj je to? To je samo za okras? Dekoracija na koncu, ja. Zdaj pa besedo, ali greš še v postopku, če bo kdo od gledalcev vse lotu tega doma? Zrezke, kot smo solili, poprali, jih damo pečti, dodamo zraven čebulo, malo moke, se zalije in to je to. Čisto je enostavno prekmurska jed. Dedule pa dodamo moko, krompir skuhali, dodamo moko, se pretlači, pa to je to. To je to. Nič druge, čisto je enostavno. Simpel, kot pasule rečemo. Testo je že pripravljeno. Je v fazi, je v fazi. Jaz sem v bistvu ta krompir, ki se mi je delno hladil, zdaj vmešal najprej jajca. In najprej jajca v bistvu zmešaš s krompirjem lepo. Predvsem več velja, takrat, kada imaš res dobro hojen krompir, ker če ti daš recimo krompir in jajca in moko, se da zgoditi, da moka popije en del jajca in potem se da zgoditi, da v njokih notri dobiš tako rumene pikice od rumenjaka. In to ni dobro, zato vedno prej se treba zmešati najprej jajca in krompir.
In prav. Potem dodajaš moko. Ko boš imel kaj novega za sporočiti, me pokliči, prav? Dobro, zmeni. Jaz zdaj namreč napovedujem naše goste, ki so že pri nas in nagradno vprašanje, ki je povezano z njimi. Namreč nekdo od njih je uspel po nesreči jasno pred nekaj časa sicer že prepleskati svojo kuhinjo s špinačo. Kdo menite, je to bil? To je naše nagradno vprašanje za odgovor A. Jasmina Jamnik, pokličite na 09-09-33-0-1 ali zvezdica 303 zvezdica 1 kalojtra in kliči za Primož Suhodolča 09-09-33-0-2 ali zvezdica 303 zvezdica 2 kalojtra in kliči in za Tanjo Ribič 09-09-33-0-3 ali zvezdica 303 zvezdica 3 kalojtra in kliči in ob koncu oddaje nekdo izmed vas, ki boste pravilno odgovorili, prejme 100 evrov in DVD z Damjanom. Zdaj pa lep pozdrav vsem gostom, ki se že ob meni. Zdravljeni. Najprej Tanja Ribič, zelo sem vesel, da ste danes z nami. Dolgo, dolgo vas nikjer ni bilo, ali samo jaz ne spremljam dovolj pozorno naših medijev. Vi ste opazovani, mi vas gledamo. Jaz pa vas gledam, ja, seveda. Super, smo veseli. Kaj ste počeli, no, zadnja leta? Jaz sem se prekmursko učila, da sem gučala. Zdaj, kaj bom leko, zdaj gučala z njimi tol. Prej sem gotovi, da smo ravno prav povabili Primorce danes. Na Primorsko lahko tudi. Najbolj aktualna novica povezana z vami je seveda premiera filma Traktor Ljubezen in rock'n'roll. 4 leta ali koliko časa smo ga čakali, da pride v kinematografe. Med tem je nekaj nagrad že dobil v tujini. Kakšen je občutek po 4 letih premiera? Tako da še vedno ne dojamem, kot da sem sanjala, katarzičen občutek v bistvu, ampak to je en takšen ogromen, težek kamen se je odvalil od srca, da je to prišlo končno pred publiko. Ja. Za ta trenutek smo živeli vsa leta, pred pripravami, med snemanjem in zdaj vsa ta leta. Odziv gledalcev? Za enkrat takšen. Zelo takšen, da sem v 9 nebesih. So se smejali, sred projekcije so bili aplauzi in tudi solzice. No, krasno. Vi igrate vaško lepotico v tem filmu, ne? Zdaj to, da ste lepotica, to ne ve, jak bomo. Nije treba igrati lepotice. Ne. Jaz sem lepotica bolj na svoj žalosten način. Ja. Tako, ker sem prav po porodu bila in sem imela še malo kil več, ampak tako, 60 leta, pa vaška lepotica, s podarkom na vaška, ne, ja. Tudi na lepotica. In tudi ni nujno, da tisko se je vame zaljubil, da mi je zelo vkus, tako da sem se zelo trudila, da bi bila bolj taka spontana, nič kaj privlačna tako po teh standardih Hollywood ali pa kaj tacka. Šlo je v glavno tako, kot se zmeram trudim v svojih vlogah, da je oseba izrezana iz enega okolja, da je izsek iz življenja. Pa znate, Anja Ribič, ko smo že pri vaški lepotici, prijeti, ne vem, koso pa odsežeš kakšno travo za hišo. Koga pa imate? Jaz, nikoli nimam dolgih nog, to jaz poleče pride kdo na obisk, vidi ali živijo, ali s škarjami, s velikimi, ali pa s kosilnicami. Pa črno za nohti, ne? Pa črno za nohti, za vogalom. Primož, ta film, zgodba je postavljena v 60. leta, takrat se je rock'n'roll rojeval, Rolling Stonesi so nekako ogrevali ljudi, ne? A je to glasba, kaj je vas tudi spremljala v mladosti? No, jaz sem še malo sem bil še premlad takrat za Rolling Stones, ampak je to sestra poslušala Beatle, Rolling Stones, Toma Jonesa in take stvari. In jaz ni krado plošče, pa sem potem sam skrivoma poslušal. In res pa je, da glasba me spremlja še danes in 60. leta so pa tista, kjer mislim, da sem jaz najbolj užival. Veliko filmov, ne, v zadnje čase se dogaja v Prekmurju. Zakaj je? Ja, en razlog je Feri, ki je pač zelo slikovit in plodovit pisatelj. Drugi je to, da so to zelo prijetni ljudje. Odobravanje občinstva. Vsi so namreč od tam. Vsi ste kurja. Skoraj vsi. Pa kaj si, nori. A ste imeli vi takrat tudi tako frizuro? A ne, v 60-ih letih sem imel tako frizuro. Tako čupo sem imel, so me veliko krat zamenjali za deklico. Ja. Mene tudi.
Res so me zamenjali za deklico, bil sem tak baby face tudi in ko sem prišel prvič v Ljubljano in sem sedel na Nazorji ulici na polički, je prišla mimo ena ženička in je rekla, joj, deklica, ne smeš tlele sedeti, se už prihladila. Pa sem rekel, ja, pa nisem jaz punca, jaz sem fant, pa nisem dekle. Ja. Je rekla, a nisi od tle? A sta prišla skupaj potem? Ja, ja, potem sva prišla skupaj, ja. Okej. Jasmina, takoj se ti posvetim, namreč Damjan ima pomembno sporočilo za vse, ki kuhajo zraven. Ma res zelo pomembno sporočilo. Danes imamo neke manjše električne težave tle, ne? Tako da mislim, da je bilo boljše, da bi pripravili kakšen kamek in marmelado, verjetno. To bi bilo sigurno narejeno, ne? Maka bomo iz fige marmelado. Z fige ne bomo imeli marmelado, ne. V glavnem, jaz sem ravno kar naredil njoke. Mogoče jih, pač, ali so videli, ne vem, če so uspeli videti gledalci ali ne, ki jih bom dal kuhati, samo čakaj, da mi zavre voda, ne, ki pač ni plošča delala. Tudi čebulo sem narezal, ki bom potem zmešal s kisto smetano in dal gor na njoke. Kolegi na moji drugi strani so pa ravno tako tudi vse pripravili in zdaj grejo v akcijo v pečenju mesa. Krompir imajo kuhan in zdaj boste v krompir notri narediti dodele, kako gre potem proces naprej. Moka se doda, se pretlači, pa to je to. No. V bistvu, zdaj vi imate samo še za speči meso in potem speči meso, če bulo, pa bomo še spražili na koncu, dodele, še spražimo dodele. Malo še spražimo dodele. No, evo, gremo počasi naprej. Hvala za tale vložek. Jasmino, gledalci poznate kot voditeljico TV Dnevnika, gotovo najlepšo, ne, med najlepšimi, da ne bo katera zamerila. Ne. Ampak ti imaš že kar tako dolgo novinarsko pot kljub mladosti za sabo, ne? Ja, dolgo ali pa ne, ne. Ja, zdaj, 9. leto, no, je odkar sem v novinarskih vodah. Ja, kako se pa vse skupaj začelo, ker vsi tisti, ki se vsaj malo ukvarjamo z mediji in temi rečmi, smo že tam v osnovni šoli kakšen kulturni praznik vodili ali pa kaj podobnega. Ja, to sem tudi jaz, no. Moram reči, da so me v šoli kar ponucali za kakšne šolske prireditve, ne, ob novem letu pa ob zaključku šolskega leta. Ampak da bi pa kdaj rekla, da bom delala na televiziji ali pa da bi si to želela, pa nikoli nisem. Tako da sama novinarska pot se je začela čist po nesreči. Po nesreči? Ja, v bistvu je bila sreča v nesreči, kot se je zdaj izkazalo. Ne. Začelo se je s padcem prvega izpita na fakulteti, to je bilo v prvem letniku. In edinega, ne? Ja, hvala. Ja. in takrat sem se odločila, da si tega dneva ne bom zapomnila potem, da nisem naredila izpita, ampak po nečem drugem. Ja. In ko smo šli s šolko, ene avtobusne postaje, je bil tam plakat, da imajo na komercialni televiziji audicijo. Čez uro dve in smo se odločili, da greva poskusiti in sem bila izbrana in ostala tam nekaj časa. Jasmina je sicer bila tudi v dramskem krožku, a ne? Ja, to v osnovni šoli, potem sem pa igrala tudi v kulturno-umetniškem društvu Janez Jalen, kot Janez Jalen, ki še vedno obstaja, ima že več kot 50-letno tradicijo in je zelo uspešen. Tam sem igrala več kot 10 let. Ja, in kakšna pomembna vloga, taka izstopajoča. Joj, ja, amatersko gledališče pač, ne, prekletstvo je ponavadi, da so bolj komedije, zato ker ljudje potem to bolj obiskujejo. Je pa res, da mi je mogoče ravno zato najbolj ostala v spominu glavna ženska vloga v Vija Mali, ki je pač drama in je zato mi bila bolj pri srcu, ker je bila neka nova izkušnja. Zdaj le me je prišinilo, da so vse 4 dame, ki so danes bile gostje, pri nas prej 2 in zdaj 2, vse so blondinke. A vam to kaj težav povzroča tako v vsakdanjem življenju? Ja, premale peroksida. Primankuje. Veste, kaj me zanima, Tanja, a ste lahko vi kot igralka s kar nekaj izkušnjami, ne, na ukaz zjočete, recimo? Ne na ukaz. Če sama sebi rečem, dej rabiš. ja, mislim, to je tudi en od naših panog prepričati. Ampak moram pa podariti, da ni nujno solzami pripraviti gledalca do joka. Lahko tudi smehom jih pripraviš do joka. Ja, ali da se ne smejo do sos, to je res. Ampak zdaj, igralci morajo vedno kompleksno gledati zgodbo, poznati dramaturško zgodbo in ni nujno, da se, čeprav časih je prav mukotrpno, vse kokrat pogledamo v španskih nadaljevankah, vse so solzna, zdaj prima, da bi se joka zraven. Ni to pravo sredstvo, da ganeš igralce gledalca. Malo gledam, da bi me prijelo joka zraven. Primož je danes prinesel kar nekaj svojih knjig, pogledajte, za tako prijetno decembrsko
branje, jih ponujamo nekomu izmed vas. Na Facebooku na naši strani vas čaka nagradno vprašanje. Kliknite, da smo vam všeč in pravilno odgovorite in ob koncu daje povemo, kdo je imel največ sreče. Sicer pa vaš oče, Leopold Suhodolčan, vi ste nadaljevali nekako njegove zgodbe, najprej o naočniku in očalniku. A bi rekli, da ste imeli zaradi teh njegovih priljubljenih del lažjo ali težjo pot, da ste uspeli? No, to me vprašajo, že kar nekajkrat so me vprašali, učiteljice ponavadi rečejo, joj, gospod Suhodolčan, kako lepo, da ste šli po očetovih stopinjah. Jaz pa pravim, da ni to čisto, ta stvar čisto ne drži, zato ker on je imel številko noge 43, jaz imam pa številko noge 45 in so različne stopinje, smer je podobna, ampak stopinje so pa različne. Moram pa reči, da sem jaz tudi, zdaj, če sem tu dve igralke, moram tudi jaz reči, da sem tudi jaz igral, sem bil včasih in sem zelo rad igral. A ja, smizno se rekel, da ste vi tudi blond, ko ste pomagali na vse. Ne, blond pa nisem bil. Igral sem recimo kekca, sem bil kekec, ampak zgodilo se je nekaj čudnega. Na začetku sezone je bil bidanec veliko večji od mene, ampak na koncu sezone pa sem v tistem letu zrastel za več kot 20 cm in sem bil pa na koncu skoraj večji bidanec, nekot kekec. Jasmina, TV dnevnik, koliko časa pred TV dnevnikom moraš biti v službi, da potem na koncu to izgleda tako, kot izgleda? Zdaj ponovno imamo že prvi dnevnik ob 13. In ker je to zdaj že ob 13. sicer zaradi tega ne hodim nič prej v službo, kot sem tudi sicer. V službi sem najkasneje 15:10, ko je prvi sestanek z novinarji in uredniki, običajno pa že kakaj pa ure prej. A pa je potem vodenje TV dnevnika tista jagoda na vrhu smetane, a je to najbolj naporna reč, mislim... Najbolj naporna za enega vidika, da je za tabo že kar precej dolg dan stresen in je in se še, ne, in je najbolj naporna, ampak je, tako kot si rekel, ja, jagoda na smetani, ne, zato ker veš, da takrat greš v studio in boš povedal gledalcem vse, za kar se je cela ogromna ekipa vas dan trudila in boš dal vse od sebe in takrat tudi, če si utrujen in če še ni vse čist dorečeno, pa se še kaj kje dogaja, veš, da daš vse od sebe in je, to je tist najboljši občutek, dejansko je takrat šele ljudem lahko pokažeš, kaj si cel dan počel. Kot voditeljica TV dnevnika mora seveda biti kredibilna, recimo. To pomeni, da zelo paziš, tudi ko greš ven na kavo, kako si oblečena, ko izgledaš, ko se vedeš. Joj, ne, da bi kaj rekla, da se zato kaj drugače obnašam, moram reči, da ne. Ni treba paziti na to, predvsem. Ne, ja, ne. Se pa kdaj, recimo, na morju več ne sončim zgoraj brez to, res. Aha, aha. Zdaj te čaka ena prijetna izkušnja, ne, kmalo, na toplem. Ja, ja, prvič v življenju bom novo leto preživela na toplem, na morju in se že zelo veselim te izkušnje. Ti povem iz prve roke, da je super. Ja. Tanja, vi ste tudi v pevske vode, seveda tekom svoje karijere zakorakali, bili zelo uspešni na Evroviziji. A to je nekaj, kar imate tako za zraven, za nek hobi ali vas pogosto prime pa posnamete kakšno pesem? Jaz za razliko od obeh gledališče prej ni zanimalo, mi je bilo to dolgočasno, ampak sem se sam s petjem ukvarjala, predna sem šla na akademijo, tako da je to naknadno prišlo in to mi je rdeča nit glasba v bistvu v življenju. Potem bi pa kaj več pričakovali, mislim, ne vem, kakšno ploščo ali pa kakšen koncert. Dogovorjeno, čez 3 mesece. Ok. Mame ne par besedil, lahko kakšnega dam, če vam bo všeč, prav? Ok, sicer se plošča že snema, to moram reči, ja, in resno je v pripravah. Čekajte, a to resno? Res, res. A ja, res? Res, res. Včeraj sem komad posnela na novoletni. Verjetno že veste, da smo pripravljali nesrečni novoletni program in tudi komad sem napisala za to oddajo in včeraj sem ga posnela in ga bom tudi lansirali. Aha, no takrat vas spet povabimo, prav? Prav. Prav. Gremo v kuhinjo. Jaz se ful dobro zastopim za prekmurci, ne. Pa pravijo itak, da po celi Sloveniji, da so prekmurci in primorci zelo tak sorodni narod. Ful dobro se zastopijo. Ja. V glavnem, meso se peče, tere zrebrnice, ciganske. Ciganske, ja. In zdaj tle se dela ta pire krompir, ne? Dodole. V bistvu ni pire krompir, zgleda kot pire krompir, ne? Ampak je bistvena razlika in to so te dodole, ki so meni vsebno tudi zelo všeč. Čebula se tudi praži, tako da počasi oni končujejo. Jaz moje meso sem dal tudi peč, ki ne vem, če bo pečeno v času. Upam, da bo. Ja, ravno tako se mi kukajo njoki. Urha, pipa. Ja. Kaj delajo
Prekmurci kuhajo, Primorci komentira. Si nam vse sporočil, Damjan? Evo tako, v bistvu, moji njoki so gotovi. Omaka tudi za njoke je pripravljena. Jaz sem prepražil samo na lističe čebulo na olju in umešal kislo smetano. To bom zmešal njoke, zdaj pa moram samo še počakati meso in potem v bistvu imamo za skončati naše jedi. Smo tam nekje, prav. Tanja, imate vi kdaj težave, recimo ob vseh teh vlogah, ki jih igrate, postati Tanja Ribič nazaj, ne vem, a vas kakšen lik tako potegne, da imate kar malo, ne vem. Ja, to je običajno vprašanje, ki ga zastavljajo in vedno znova se čudim, pa kako ne vejo, vse jaz sem jaz, jaz dam sebe v vloge, ne jemem vloge v svoje življenje. Jaz sem privilegirana, da lahko živim še kakšne življenja zraven, da si dam še kje kakšen ventil, nikoli se pa s tem ne obremenjujem v privatnem življenju. Je pa res, če je kdaj bila res kakšna žalostna, britka vloga, sem bila vesela, če me ni bilo zraven, ker sem zelo občutljiva in se me zelo, zelo dotaknejo. Kaj je pa najtežje pri vašem poslu? Prej ste gjučali po prekmursko, a je to učenje nekih drugih narečij, kaj drugega, besedila? To je poslastica, to je zraven. To je poslastica. Ja, zdaj v filmu Traktor, ljubezen in rock'n'roll si govorimo o prekmurščini. Nekaj časa smo se že prej pripravljali, na snemanjih smo imeli tudi prekmurce, ki so nas proti popravljali in včeraj so bile kar dobre kritike, tako jaz sem tako strahom gledala, kaj bo zdaj to, kako se mi bojo smejali, kaj se greš, ne, in smo bili zelo pohvaljeni. Za vsak slučaj pa imamo tudi podnapise. Primož, kaj pa vi pri vseh teh junakih, v katere se morate vendarle malo uživeti, ne, ko ustvarjate neko zgodbo? Ne, jaz tudi tako Tanja pravi, v bistvu to si ti. Če to nisi ti, potem, če se neke stvari pretvarjaš, izmišljuješ, če ne daš sebe v te knjige, potem te stvari ne delujejo tako, kot bi morali, zagotovo. A pa recimo, ne vem, ko se spravite k pisanju nove knjige, ne vem, greste med mlade ljudi, da vidite, kaj jih zanima, kaj je tisti hip in ali ste res tak, ne vem, otrok po srcu, kako bi rekel, da? Najprej, ko se spravim pisati, grem napadem hladilnik, to je prvo, kar je. Povečuje koncentracijo. To je prvo, ker brez tega, ker moj najljubši šport je napad na hladilnik in moja najljubša domača žival pa je hladilnik tudi, a ne? A tudi. Tanja ima malo drugačno domačo žival, zdaj sem slišal prej. Imate prašička? Ja, pojso pingo imamo. Moja črnuhica. In prašičke tudi jeste? Ne. Ker danes jih pripravljamo. Prosim? Danes jih pripravljamo, ne? Ko bomo to rešili? Ja, to je pri nas še žal del folklore. Mislim, dejstvo je, da je človek vse jed, ampak ogromno imamo na izbiro prehrane, ne bi bilo treba glih vsak dan. Poleg tega bi bilo treba malo pomisliti na to, če je žival imela kaj od življenja, preden gre na krožnik. Moj mož je vegetarijanc. Tako je stara, pa ni več dobra. A samo skozi želodec ljubezen, ali kako? Bomo potem to rešili svinino, ko bo na krožnikih. Jasmina, imaš tudi še take strasti, kot je recimo hladilnik pri Primožu, ne vem, petje, kaj drugega? Ne, zdaj mi gled, ko diši, da mislim samo na hrano. Petje v hladilniku. Ali pa pred odprtim hladilnikom pojaš, a ne? Ne, pravim, da tako zelo diši, da zdaj le misli samo že na hrano vhajajo. Aha. Ja, to je ena strast, ne. Čeprav pri meni ni na sladko, recimo, ne vem, da veliko punc ima napade na čokolado, pa to jaz pa bolj na kakaj sere, pa na kislo. Zdaj imam pa še dve najtežji vprašanji za konec. Najprej zate. Novinari, bi rekel, so v zadnjih letih zelo pod drobnogledom, ne, javnosti in tudi sicer je težko obdržati neko tisto miro, ko ti nihče ne očita, da si leva ali pa desa. No, to je najbolj pogosta zgodba pri nas, ne. Jaz mislim, da je prav, da smo vedno pod očmi javnosti, končni fazi za njih delamo. Zato je vsaka kritika dobrodošla. Vse ostale, levo ali desno, ne, treba preveriti vedno, kako so utemeljene. Jaz mislim, da če sam paziš na to in se zavedaš, za koga delaš, ne, in paziš pri vsakem koraku, ki ga počneš, da to delaš za ljudi, da ti težko, okej, očitajo in takrat lahko vsakemu pogledaš v oči. Tanja, bi rekli, da je vaše življenje filmsko?
Moje življenje je filmsko. Sprašujem. Če je, kakšne, odvisno kakšne filme kdo gleda. Ampak veste, veliko krat preveremo v kakšni reviji, časopisu, ne, da ste se družili z to in z ono hollywoodsko zvezdo. Si predstavljam, a tudi tako živite kot oni z druge strani ja, druže? Ja, s tem, da oni sploh ne živijo filmsko. To je daleč od tega. To, če se pogovarjamo o Angelini, to je tako milo, preprosto biti, tako polno ljubezni, da si preprost človek sploh ne more predstavljati. Pač mediji servirajo ljudem tist, kar radi slišijo in pride mnogokrat do popačenih zgodb. Prav. Pozneje pridem nazaj, zdajle pa se odpravljam v našo kuhinjo, ker imamo samo še nekaj trenutkov, da serviramo te jedina krožnik. A smo blizu? Ja, mi končujemo. Ja. Zdaj še samo malo dodole spražimo. Pa res se podiši. Zdraven. Ja, počesno. Ja. Počesno brž diši, ne? Tako je. Ja. Pa ti? Jaz imam, pridi gor. Imam koška v pečici. Tako, da se speče, mislim, te in njokice le se mi tle kuhajo v omaki, ima bo, bo. Upa ne bo. Bo, ja. Da ne bomo surovo jesti. Veš kaj, če ne bom dal samo njoke, za Tanjo bo v redu. Ja. Ne je svinski. Prav, gledalke in gledalci, kot sem rekel, nikamor ne hodite, čez nekaj trenutkov smo nazaj in bomo poskusili in tudi ocenili te čudovite, krasne jedi. Vsak ima doma svojo jelko, a vsi imamo eno skupno. Pod njo vas ta konec tedna čakajo naši najboljši praznični popusti. Ne spreglejte kar 25-odstotnega takojšnjega popusta na vse čokolade in bomboniere, ter 25-odstotnega takojšnjega popusta na vse igrače in otroške knjige. Spar, dobro zame. Ko iščete dober načrt za prihodnost, izbirajte odločne, a premišljene korake. KD skladi ponujajo varčevalni načrt, s katerim boste z mesečnimi vplačili na preprost in pregleden način lažje uresničili svoje cilje. Imajte dober načrt. Varčevalni načrt KD skladi. Ta ponedeljek kupujte do 90% ceneje. Obiščite Merkur. Podarite si najboljšo zabavo. Vse, kar ponuja Siol TV v paketu Top Trio, vam v nepozabno izkušnjo spremeni novi LED TV za 1 euro. Velja za obstoječe in nove naročnike. Več na siol.net, poševnica storitve in na prodajnih mestih Telekoma Slovenije. Za vesele praznične dni. Praznična ponudba v Mercatorju. Vsi izdelki Beyblade in Littles Pet Shop kar 20% ceneje. Izdelki Pampers pa 15% ceneje. Mercator. 366 prijetnih dni. Prišel je Bob. Govori brez vezave. Brez fiksnih stroškov. Za samo 4 cente na minuto vsa omrežja. Govori Bob. Ta ponedeljek kupujte do 90% ceneje. Obiščite Merkur. Letos podarila na mimovrste.com. Digitalni fotoaparat Nikon Coolpix S2550 za neverjetnih 89 evrov in darilo. Le klik do daril. Mimovrste. Nakupujmo z nasmehom. Naši najboljši praznični popusti za ta konec tedna. Ne spreglejte kar 25% takojšnjega popusta na vse čokolade in bomboniere, ter 25% takojšnjega popusta na vse igrače in otroške knjige. Spar, dobro zame. Kondenzacija, vlaga in neprijetni vonji. Vlaga izgine z odstranjevalcem vlage Bison Air Max. Novo, sedaj tudi Bison Air Max odstranjevalec plesni. Če bi oznanil najbolj strašno novico vseh časov, bi bili zaradi njegovega glasu vsi pomirjeni. Sandi Čolnik, veliko ime slovenske televizije, legendarni voditelj, novinar, urednik in scenarist, avtor znamenitih večernih gostov. Tokrat v vlogi sogovornika v oddaji Intervju. In smo nazaj, ravno kar poteka postrežba naših gostov. Damjan je ravno kar prinesel svoje specialitete, prek Murci na okroglem krožniku so že postregli. Zdaj, Tanja, povedali smo, da vi ne jeste svinine, ne?
Ampak boste vseeno ocenili. Jaz sem omako bom poskusila in prilogo. In povonjali boste meso. Ja, in tudi pritakla bom nos in povedala, kaj bolj mikavno. Ja, ja, potem pa kar dober tek. Še pribor potrebujemo. Medtem, ko ga čakamo, naj povem, da smo danes na Facebooku postavili tudi nagradno vprašanje. Z njim ste lahko prišli do teh treh knjig našega gosta Primoža Suhodolčana. Tudi Košarkar naj bo je med njimi, meni zelo ljuba knjiga. In Nina Horvat je tista, ki je pravilno odgovorila in dobi tole nagrado. Iskrene čestitke. Zdaj pa, dragi prekmurci, medtem ko gostje poskušajo, morda kakšna spremna beseda. Hvala. Molna se elektrika edino. Ni treba govoriti. Ja. Boče je pač ciganska kot ciganska s česnom. Spražili smo še dodatno dedule, ki lahko so praženi, ali pa pač z čebulo pa z smetano. Dodatno smo dali kislo zelje. Ja, pa malo cvirke. Malo cvirke. Z bučne olje. Bučne olje. In še to. Se mi zdi, da so prekmurske jedi vse take redilne. Brez komentarja. Veste, kaj pravijo, da nikoli ne smeš zaupati suhemu kuharju, tako da je to čisto dobrodošlo. A ja, dobro. Vi se veliko ukvarjate športom, zato ste tako, ne? Damjan, beseda ali dve? Jaz, moje so primorski vzorec dedeljev, isto narejeno, tako. In kotlet, v bistvu, ki na drugi strani ima tudi svinsko ribico, ki je najboljši del pojska. Mogoče manjka tam pri kosti, prav v sredini manjka kakšno minuto še pečenje, ma okolje in okolje je pečeno, tako da brez skrbi je definitivno zelo dobro. No. Dokler je moje. In razlika je, da nima omake, ma je zelo sočno v sredini, ki ima nadev. Tekočne del in je sočno vseeno. Ne. Dokler je Tanja z nami, mi je tako smešno govoriti o dobrem pujsku, ampak dobro, ne? Zato sem dal njoke, veš, pred njo tam. Jaz sem zelo tolerantna, moj mož je vegetarijanci in on tudi, nam, ki jemo meso, tudi pripravi, kdaj meso, tako da se od njega očim tolerancem. Čakaj, Đuro je vegetarijanc. In to od kdaj? Odkar je snemal Traktor ljubezen rock'n'roll v Prekmurju. Je snemal je živalmi s pujski. In zadnji dan je vprašal, kaj bote zdaj naredili s temi pujski in se tako nasmejo. Ja, kaj pa bomo naredili s pujski? Tako hudomušno se nasmejo. In njemu je bilo tako hudo, prav ne svojih igralcev, pa ne bom jedel. In od takrat ne je več mesa. Niti pretaknil se, ampak njemu se je to zgodilo tako spontano. Je poskusil še kdaj, da bi se mu zbudilo spet požarjenje. Nikakor, ampak še ena stvar se je zgodila. Ko smo se peljali domov, smo na bencinski čepalki videli mlade prebičane pujske. Mislim, tako, ne par stvari se je poklopilo in mislim, da ni nujno, da vsak dan jemo meso, ampak pustimo ljudem, najemo meso, tudi jaz, dober tekal sem želim, ampak treba je misliti tudi na lastno zdravje. Glavno naj bo vendarle zelenjava. No, zdaj ste se malo uživeli v svojo vlogo direktorce bolnice, a ne? Če ste še malo zauzemi na sveti. Ne, tam je dobro, da je do čim več bolanih. Zdaj pa, ko cenam. Ne, jaz imam še eno besedo, lahko. Res eno besedo. November je bil za me ful tako negativen, tako da meni je Miklavš predpustil. Ne, to ni podkupovanje, to je Miklavš je predpustil, tako. Za vsakega eno bombonjerco. Hvala. Ne bi slučajno mislili, da ni to podkupovanje. Tako jaz začnem pozitivno december. Lepo. Čigava jed je boljša? Ja, mi doma, ko imamo, ocenjujemo te stvari tako, ker smo štirje, če je 4:0, potem je za prste poliza. Če je 3:1, potem je, drugič bo boljše. Če je 2:2, je mirno prebavljeno, če je 1:3, sam pojej, če je pa 0:4, pa požri recept. Jaz nisem se ga zapomnil. Čigava je zdaj točka. Čigava je točka. Televizijski čas je neusmiljen. A ja, se upravičujem. Jaz dam točko gostom. Prva točka za naše prekmurce. Jasmina, ti veš, kako je s časom na televiziji, zato res nakratko. Ja, bom nakratko, čeprav ne vem, kako da je dal njim točko, ker je tlele moj krožnik napadil. Jaz bom dala točko vašemu kuharju, pa ne zaradi podkupnine. Dobro. In še Tanina beseda, bo očitno odločilna, ne?
Moram hitro gučati, ker čas teče. Jaz se bom džokala zdaj. Mene je tako, tako težko, sam vi tako kuhate kalorično in to malo preveč bele moke. Zakaj? A se da dedole z ajdovo moko? Vi imate ajdovo moko, se da? Dedole so recept samo za belo moko. Tik tak, tik tak. Gemo zdaj džokala, ampak imam raj to, kaj je bolj sveže, čuti se, da je čebula sveža. In to, da ni to skuhano, ampak... Damjane, to je Miklavževo darilo, čestitam za zmago po dolgem času. Zdaj je pa samo še to, gledalke in gledalci. Irena Pavale je pravilno odgovorila na nagradno vprašanje o tem, kdo je pobelil oziroma pozelenil kuhinjo s špinačo. To ste bili vi, Primož. Na hitro, kaj se je zgodilo? Ja, pač se veste, ekonom lonc. Razneslo ekonom lunch, pri kuhal še špinačo, kosilo za moja dva očija in mamco in pozabil na vse skupaj. In kuhinja je bila zelena. Tako, Irena Pavale, še enkrat čestitke, sicer pa hvala vsem, ki ste nas gledali in nas videnje prihodnjo soboto. Čao.